Narediš uno masko, pa še to masko daš čez. Tepla, kaj nič ne jem. Vreme je pa še kar driska, a? Nisi lih pameten prehladit. Nek improviziran domač studio. Oh, MacGyver. Pizza? Yes. Dobro jutro! Snik! A kaj gaša? Leži tako zmer. V glavnem, tork je danes. Treba se bo pripraviti na šiht. In kup imam še enega materijala za narediti. Da daš en vlog moram narediti. Gaša bo po moji cel dan upojstala. Kva boš ti? Pa danes lahko pokažem še uno ta drugo varianto maske. V bistvu lahko to zdaj kuj z prve probam. Lej to zdaj. Čaki. Da vidim, jaz se znam se. Prav lahko s tole bandano. Vidiš, tako, pa dve gumici. V bistvu je to zdaj cool, sem malo premalo plastije, pa bi da ves tole vmes. Tele krpice. Ali pa škva je še boljša, ne? Narediš uno masko, pa še to masko daš čez. Znači, timelapse time, kva? Kjer je tako fajn snežen poblačan. Že imam pa malo dost dela, moram jesti, ker če ne me bogaša tepla, ker nič ne jem. Umlita. Kašen je pa kaj, tako vreme je pa še kar driska, a? Mrz je verjeten. Tako da, nič, kva? Bova doma danes, kva? Predsednik Tudžman doručkuje, a za vas malo timelapsa, evo ti ga na. Jaz sem se zdaj odločil, da mi dva danes ne bova šla nikamor. Čeprav zgleda v bistvu lepo, sam je 4 stopinje, nisi lih pameten prehladiti, po mestu se lih ne pšetal, gmajno pa tudi ne plezil. Lej, itak so rekli, da ne smemo nikamor hoditi in lahko smo vsaj kakšen dan čist doma, tako da jaz ne grem, Gaša je rekla, da grem došla mogoče kakšen krog po Tržiču. Ampak verjetem, brez mene ne upa. Tako da, jaz se bom lotil zdaj vloga do konca, pa malo bom delal, pa igrce bom igral. To je pa verjetem vse, kar je za danes. Bodo pa zdaj tam lep timelapse delati, če bo ratal. Zdaj pa, ker rabim par stvari tudi za radio posneti, moram pa nekako postaviti nek improviziran domač studio. Jaz zdaj sicer imam par urank mikrofonov sam, nimam mešalke niti zvonanje zvočne, da bi to vezal. To je še malo v planu, ker to kar košta. Ampak, tole. Tudi tole je uporaben. Bom pokazal samo. Evo, zdaj, če vse po pravilih mora tole že delati in vi lahko tole že slište. Tle snemam, se pravi, uporabil sem podaljšek, zdaj, če nimate podaljška, vsej nekaj tega kabelčka je. A ne? Načeloma... Ampak okej, drugače je pa tole ful poce. Mini jack, ženska, moški. Zdaj pa, da bomo bolj komod, pa da tole ne bo tako ropotal, pa se tresel. Bom pa jaz še za lepo koma gajver. Evo, in imamo domač studio. Tole se v bistvu sliš dost boljš, kot sem jaz pričakoval. No, vsaj upam, če ne pa vi povejte. Spodi. No, zdaj smo pa že nazaj na temu. Vlog je tudi že uploadan. Tako da, če še niste, poglejte. Vlog številka 9. Sploh za tiste, ki bi si radi masko sami naredili. Tako, tale je objavljen. Zdaj pa, če hočemo nadaljevati s tem tempom, najbolj, da še včerajšnjega naredim.
Ker pa četrtek, petek spet na odsajta. Tako je. Bomo videli, koliko caj tam zdržal takle tempo. Pizza? A very promising pizza for me. Yes. Apple. Evo, zapa za ploske, pa se na hitro speče. 3, 4, zdaj. Dobra. Dobro tek. Lepo. Dobra je, to zdaj pojedla, pa gra pa spat. Dober tek, pa... Lahko noč. Kaj se bud, kjer si rozaj to?